Ne boste verjeli, a je res. Evropski socialisti, katerih člani so tudi slovenski socialdemokrati, so po mesecu pogovorov blokirali poimenovanje konferenčne sobe v Evropskem parlamentu po očetu slovenske države dr. Jožetu Pučniku. Ta akcija je sprožila burne odzive evropske politike z vseh političnih smeri, saj ni navada, da se tovrstne geste blokira zaradi političnih ciljev. Na to sprevrženo potezo se je odzval tudi vodja poslanske skupine Evropske ljudske stranke Manfred Weber. This Monday, the socialists halted a month-long procedure to name a conference room inside of the European Parliament after the father of Slovenian independent state, Jože Pučnik. They stopped this posthumous act of honoring a great European democrat because of political reasons. They used the electoral process in Slovenia as a pretext for this. The EPP group strongly condemns such abuse of the rules of procedures for political purposes. Spomnimo, da je ravno zaradi socialistov Jože Pučnik moral zapustiti svojo domovino. Prej je bil dvakrat zaprt zaradi drugačnega mišljenja. Zbežal je v Nemčijo, za dobro mero so mu vzeli še diplomo, da je moral začeti znova. Ko je prišel iz Nemčije, so ga mnogi socialisti zmerjali z Nemcem. In ko je želel razkriti kriminalna dejanja prejšnjega sistema, so ga označili za revanšista. Kljub temu, da dr. Pučnik nikoli ni želel maščevanja, ampak le sobivanje za dobro Slovenije. Tudi po njegovi smrti mu socialisti nikoli niso dali miru. Kljub njegovemu ogromnemu prispevku za samostojno Slovenijo so mu odrekli pogreb z državniškimi častmi. Zbirali so podpise za preklic poimenovanja letališča po njem. Še sedaj, leta po njegovi smrti, ne morejo iz svoje kože. Zadnji poskus blokade pa je zavržno in prezira vredno dejanje, ki več pove o socialnih demokratih in o socialistih samih kot o njihovih nasprotnikih. Sovraštvo, ki je v jedru socializma in vseh njegovih naslednic, je nevarno za svobodno družbo in demokracijo, ki jo je gradil dr. Jože Pučnik. Takšno ravnanje je v nasprotju z duhom slovenske osamosvojitve in v nasprotju z vsem, kar je bil dr. Jože Pučnik.